takrat se je z velikim pokom rodilo naše vesolje. V eksploziji, s katero se je ustvarila vsa snov, ki nas danes obkroža. Iz nič se je pojavila pega bleščeče svetlobe. Znotraj te ognjene krogle je bil ves prostor. Z rojstvom prostora se je pojavil tudi čas. In sedaj je napočil čas, da vam zaželim dober večer in dobrodošli na Festivalu znanosti Nova Gorica, kjer nas bodo eminentni švedski strokovnjaki z močjo svetlobe, podkrepljene z zvokom in drugimi fizikalnimi pojavi, ponesli v neko drugo atmosfero. Z najsodobnejšo tehnološko opremo, s katero bodo tu pred našimi očmi izvajali spektakularne poskuse, bodo nocoj zagotovo prepričali tudi tiste, ki se vam zdi znanost nekaj oddaljenega svetlobna leta, zaprašenega, duhamornega. Na pravi kraj ste prišli. Prav s Festivalom znanosti želi namreč e-hiša, novogoriška hiša poskusov, že četrto leto dokazati, da znanost s svojimi dosežki in odkritji še kako kroji vsak dan slehernega izmed nas, pa če se tega zavedamo ali ne. Nedvomno se tega še kako dobro zaveda direktorica Mladinskega centra Nova Gorica, magistrica Lara Brun, ki sodelavci skrbi, da vedoželjni ne le danes in jutri, ampak skozi vse leto potešijo svojo radovednost, da mladi rastejo ne le v višino in se učijo marsičesa, tudi tega, da je znanje vrednota. Spoštovani gostje, dober večer. Lep pozdrav v imenu organizatorja Mladinskega centra Nova Gorica za hišo, novogoriško hišo poskusov. Lepo pozdravljamo cenjeno podžupanjo mestne občine Nova Gorica, gospo Ano Zavrtan-Kugrin. Lep pozdrav tudi mestnim svetnikom in svetnicam ter drugim predstavnikom mestne občine Nova Gorica, predstavnikom krajevnih skupnosti, javnih zavodov ter vsem podpornikom in gostom, ki ste nocoj z nami. Veliko veselje nam je, da vam lahko zaželimo dobrodošlico že na četrtem festivalu znanosti Nova Gorica. O tem, da sta razvoj in napredek naši vodili, nedvomno priča eksponentna rast naše e-hiše in tudi projekta Festival znanosti Nova Gorica. E-hiša, ki že 3 leta deluje pod okriljem Mladinskega centra, je postala nepogrešljiva vsebina centra našega mesta. S programi pokrivamo vedno večje število posameznikov in to na vedno širšem geografskem področju. Od skupnih začetkov leta 2013, ko so programi hiše letno vključevali 800 posameznikov, je število leteh v letu 2015 znašalo kar 8500. Od začetnih korakov v lokalnem okolju smo naredili preskok in postali prepoznavni ne samo v regiji, temveč na področju celotne Slovenije. Aprila letos smo s pridobljenim certifikatom Evropska točka za nadarjene in internacionalno zasedbo na letošnjem festivalu znanosti presegli tudi nacionalni okvir. Pri uresničevanju svojega poslanstva na področju promocije naravoslovja in tehnike si želimo, da nam tako kot znanosti ni meja niti ne bo. Zato je naša želja, da e-hiša v prihodnosti postane sodobni znanstveni center, ki bo doprinesel k ustvarjanju atraktivnega, študijskega in turističnega okolja. Ne zaključim s pogledom v zaodrje, skupnih uspehov Mladinskega centra in e-hišo. Da danes lahko uživamo v spektakularen festival in z navdušenjem zremo v prihodnje uspehe, gre zahvala moji ekipi. Leji, Matjažu, Jeleni, Ani in Romini. Plodno seme pa potrebuje tudi plodna tla. Zato iskrena zahvala tudi mestni občini Nova Gorica in vsem vam, ki ustvarjate podporno okolje za skupno rast vseh nas. Želim vam nepozabno doživetje na Festivalu znanosti Nova Gorica. Hvala.
Da iz semena zraste sad, mora pasti na plodna tla, kot smo slišali direktorico OMC-ja, in ga treba seveda tudi vestno zalivati. Zato, da vir znanja ne presahne, skrbi mestna občina Nova Gorica, ki tudi svojo podporo mladinskemu centru omogoča dogodke, kot je tale festival znanosti, in skuša s tem navduševati mlade za študij naravoslovja in tehnike, ter se vedno znova veseli njihovih neskromnih uspehov. Med nami lepo pozdravljam podžupanjo Ano Zavrtenik-Ugrin in ji predajam pozdravno besedo. Hvala. Spoštovane in spoštovani, lepo pozdravljeni v imenu mestne občine Nova Gorica in predvsem prisrčno pozdravljeni vsi bodoči mladi znanstveniki, tle vas je polna dvorana. Še posebej pozdravljam pa direktorico Laro Brun. Jaz bi rekla tako, zadovoljstvo je kar vzajemno. Lepo je podpirati take programe, kot jih imata Mladinski center in E-hiša in eden izmed njih je zagotovo festival znanosti. Naša občina je resnično ponosna na to, da imamo ta festival, da nam ni treba na znanstival v Ljubljano, ampak da imamo tukaj nekaj svojega, nekaj našega, nekaj takega, zaradi česar pride marsikdo tudi od drugod v Novo Gorico. In še več takih vsebin si želimo. Prej mi je direktorica rekla, 3 leta sem se trudila, da bi to pripeljala v Novo Gorico. In resnično imamo čast, mi, ki smo danes v tej dvorani, tisti, ki bodo jutri, da bomo tega deležni. Iskrena hvala Mladinskemu centru, E-hiši, celi ekipi in trajajte še naprej v tej smeri. Hvala. Lep večer. Zagotovo, da kaj da bomite, da se požupani, da lahko izvan šolskih in akademskih zidov spoznavamo zakonitosti, ki bi sicer marsikomu ostale skrite. Gre iskrena zahvala, kot rečeno, mestni občini Nova Gorica, pa tudi družbi HIT, DD, pod ateljeju Pavšič Zavadlav in podjetju Bolton Adriatic, ki so omogočili to prekrasno dvodnevno prireditev. E-hišo, ki deluje pod okriljem Mladinskega centra Nova Gorica, pa podpirajo tudi Univerza v Novi Gorici, Instrumentation Technologies DD, Male Elektrika, Gen Energija, Kate Nova Gorica in Goleja, Goriška lokalna energetska agencija. Preden se bo začelo zares, naj vas po znanstvenem lasterskem šovu povabimo še na zaključek fotografskega natečaja, ki tudi letos dopolnjuje festival znanosti. Poskusi se namreč ne dogajajo le na odru, ampak tudi v naravi, v okolju, ki nas obdaja. In poskus je bil tudi tokratna tema. Najboljša prispela dela po izboru strokovne komisije bomo razglasili in nagradili ob koncu nocojšnjega druženja. Šopek najlepših fotografij pa že krasi predvirje kulturnega doma. Pred nami sedaj, drago občinstvo, predstava, ki jo boste spremljali z odprtimi usti. Prvič nastopajo v Sloveniji, kamor so Švedske pripeljali tole armado unikatnih instrumentov in z osupljivo napredno tehnologijo že od jutranjih ur tu v Novi Gorici navdušujejo male in velike obiskovalce festivala znanosti. Čez nekaj trenutkov spoznamo fizike z univerze v Lundu. Z edinstvenimi poskusi s pomočjo pritiska, elektrike, zvočnih in svetlobnih učinkov, dimom, ognjem in seveda fantastičnim in impresivnim laserskim spektaklom nas bodo v naslednji uri prevzele zvezde večera, ki so od tistega prvega laserja leta 1960 napravili tako težko osupljiv preskok, da je najbolje, da se sami prepričate o njem. Skratka, znanstveni laser show je za nas pripravila deseterica tehle študentov fizike z omenjene univerze na čelu s profesorjema Johanom in Per Olofom Ceterbergom. Preden se nam sami predstavijo v živo, njihovim razlagam in komentarjem o angleščini, brez skrbi bomo lažje sledili s pomočjo prevajalke. Na hitro še nekaj zgovornih podatkov o tehle uglednih gostih. Univerza v Lundu po zadnjih podatkih obiskuje 41 tisoč študentov, ja, prav ste slišali, in ima 7500 zaposlenih.
Njen oddelek za fiziko je največji oddelek za fiziko v Skandinaviji sploh, če si to lahko predstavljamo. Dr. Johan Zetterberg je še kot študent sodeloval pri ustanovitvi znanstvenega šova, njegov oče, Per Olof, pa se je raje kot raziskovanju posvetil poučevanju, kar je bila očitno pravilna odločitev. Glede na izjemen obisk študentov, uspelo pripraviti najbolj zanimiv pouk fizike v državi. In ne dvomim, da nas tudi nocoj ne bo razočaral. Po njegovi zaslugi si je namreč tole predstavo, ki je pred nami v 20 letih ogledalo že skoraj 500 000 ljudi na 3 kontinentih. In preden se popolnoma prepustimo razkrivanju zakonitosti in se zbližamo z znanostjo na malce bolj sproščen in nevsakdani način, naj opozorim, dragi gledalci, da se v šovu uporabljajo efekti trepetajoče svetlobe. Zato odsvetujemo ogled osebam s fotosenzitivno epilepsijo. Uživajte in naj se znanstveni laserski šov na Festivalu znanosti Nova Gorica začne. So, welcome to this Physics and Laser Show. I'm Per Olof and that's Johan. We heard our names even if we couldn't understand everything what you said. And this is our interpreter, Anna. And these are our students, up there. We will start with a very nice experiment. And if you see here behind us, we have a long, long tube. Okay, you see a long tube here. And we want to put in a table tennis ball into the tube here, and this young man, he knows that this is a table tennis ball. Yeah, that's right. Torej, v cel bomo dali žogico za ping pong, in tukaj smo preverili, da je torej žogica za ping pong. And now we will seal the tube here so that we can evacuate. Torej bomo zalepili cel na obeh straneh, da bomo lahko posrkali ven zrak. And while Pio puts some tape over his end of the tube over there, you can look over here. I've already put some tape here, so soon the tube is going to be airtight. And then I have 3 regular soda cans, aluminum cans, empty. I'm going to put in a holder and put them in front of the tube light. Now I have started to pump out the air, and while we are waiting for the tube to be not empty but not so high pressure, I will do another experiment. Light that is coming to us from the sun or from a lamp, that's particles and they have energy. Torej, medtem ko čakamo, da se zrak izčrpa, bomo naredili drugi eksperiment. Vsa svetloba je sestavljena iz delcev, ki imajo energijo. There are other particles that has energy that also is light, but we can't see it, and that's gamma rays, X-rays, UV light, and then you have the visible light. Less energy, infrared, microwaves, and mobile phones, and TV and radio. Največ energije imajo gamma žarki, potem rentgenski žarki in UV žarki, potem je vidna svetloba, manj energije ima infrardeča svetloba, mikrovalovi, potem je pa najmanj sevanje mobilnih telefonov, radija in televizije. Here I have a laser pointer, and if you look at the balloon over here, and when I shine at that, look at the balloon. So this is a rather fascinating laser pointer, it's rather strong. What happens? When I shine at the balloon, I heat up the rubber, and it will be softer, and the balloon will break. Se gre v gumo, jo zmehčal in tako je balon počil. So this can destroy the eye. You will get a lot of laser beams on you, because we have more than 1,000 lasers, but they are not dangerous. Ta laser je nevaren, lahko poškoduje oči. Laseri, ki bodo svetili na vas, več kot 1000 jih imamo, pa niso nevarni. So, now we have come to the point where we want to break the ceiling here with a knife, so that air can come in, and the molecules that come in can knock
the ball. It's rather loud, so please shut your ears. And look at the board. One, two. And you, as you can see, the ball went through all the three cans. And he can assure it is the table tennis. What is it, the trivia? Thank you.